כדור דומה. Živjo, a kje drgnete? Ne, nisem tako mislil. Mislim, ampak za srečo je treba podrgnet. V tušu lahko srečko predrgnete celo leto brez plačnih nakupov. Noč, pridite, po svojo pa bomo skupaj drgnili. V tušu ponovno drgnemo za srečo. Ob vsakem nakupu na 20 evrov prejmete dobitno tuš srečko in se potegujete za eno leto brez plačnih nakupov. Tuš, srečno Slovenija.